Dobar dan, dragi bratje in sestre. Moje ime je Matej Križanič, sem oče štirih otrok, stalni diakon v Katoliški cerkvi in v Sloveniji sem tudi koordinator skupin mož svetega Jožefa, mednarodnega združenja. Danes bi rad razmišljal o temi posta. Veliko ljudi me zadnje čase sprašuje in tudi sam sem se spraševal, kakšen je pravi namen posta, kako se postiti in seveda kdaj in koliko se postiti. Na vsa ta vprašanja, če tudi vas zanimajo, ste prišli na pravi videoposnetek in poskušali bomo odgovoriti na ta vprašanja na podlagi Božje besede. Če hočemo pravzaprav zelo dobro pogledati, kaj je pravi namen posta, se moramo obrniti k preroku Izaijo, kjer v 58. poglavju razmišlja o postu, kaj je pravzaprav pravi post. V prvi vrstici govori o grešnem svetu. Kliči na vse grlo, ne zadržuj se, povzdiguj svoj glas kakor rog, oznanjaj mojemu ljudstvu njegove prestopke, hiši Jakobovi njegove grehe. Mnogi se tudi danes ne zavedajo, da živimo v grešnem svetu. Vendar pravzaprav realnost je zelo kruta, če pogledamo okoli sebe, koliko je vojn, koliko je lakote, koliko je laži, koliko je korupcije, hinavščine, neresnic, ni pravzaprav nobene pravice. In tudi v situaciji ni rožnato. Tudi mi, kristjani, ne živimo pravzaprav tako, kot bi morali. Kako malo je kristjanov, ki si resnično želi prejemati zakramente, ki resnično želi živeti v osebnem odnosu z Jezusom in da bi se to tudi videlo v našem vsakdanjem življenju. Zato je velikokrat očitek zelo na mestu, ko nam drugi očitajo, da ne živimo nič drugače kot drugi, ki ob nedeljah ne grejo k maši ali pa se ne deklarirajo za kristjane. In v drugi in tretji vrstici prerok Izaija govori o tedanjih vernikih, pravzaprav govori o nas. Iščejo me dan za dnem in želijo spoznati moje poti. To je sicer dobro, vendar pravijo, da se postijo, pravi tretji vrstici, pa Bog tega ne vidi. Tudi mi se večkrat zalotimo, da rečemo, hodimo v nedeljo k maši, molimo zjutraj in zvečer, delamo ta in druga dela, trudimo se, iščemo Boga, pa nam Bog ne odgovori na naše vprašanja. Kolikokrat se zalotimo v tem? Ampak tudi danes mnogi verniki ne razumejo, kaj je namen posta. Ko vprašamo kristjane, katoličane, zakaj se postijo, rečejo mnogi zato, da damo slavo Bogu. Vendar nikjer v Svetem pismu ne piše, da je post namenjen slavi Bogu, da damo slavo in čast Bogu. Torej, post ima resnično svoj namen. Potem v vrstici 4 govori prerok Izaija, da živijo tedanji ljudje nemoralno, v grehu. Postiti se in živeti v grehu ne gre skupaj. Postite se tako, da se pravdate in prepirate in tako naprej. In potem v 6. vrstici se stvari zakomplicirajo, ker prerok Izaija govori, da to ni pravi post, ki so ga izbrali in ki je Gospodu po volji. In pravi post je to, da odpneš krivične spone, da razvežeš vezi jarma, da odpustiš na svobodo zatirane in zlomiš vsak jarem. Daješ lačnemu svoj kruh, pripelješ uboge brezdomce v hišo, nagega oblečeš, se ne potuhneš pred svojim rojakom. Mnogi, ki so to prebrali, so rekli, pravzaprav lepo, Bogu ni po volji, da se postimo, da trpimo, da se odrekamo nečemu, ampak mu je všeč, da delamo dobra dela. Torej, zamenjali bomo post za dobra dela. Ampak ni tako. Svetopismo nam jasno govori, tudi nova zaveza, če gremo naprej, da se je Janez Krstnik postil, njegovo pravzaprav celo življenje je bilo en sam post in samo odrekanje. Potem Jezus pred svojim javnim delovanjem, 40 dni se je postil. Prva cerkev, skratka, post je potreben. In v 9. vrstici pravi,
da ko bomo klicali njegovo ime, če se bomo tako postili, bo rekel: tukaj sem. In Bog daje besedo, da se bo to res zgodilo. Kako vemo, da se bo to res zgodilo? Kje dobimo odgovor na to? Odgovor na to, kako dobimo odgovor in kako Bog odgovarja, dobimo pri Danielu, preroku Danielu, v 10. poglavju, v 2. in 3. vrstici. Gre za posebno situacijo in Daniel se je 3 tedne postil. In v vrstici 12, angel, mož, se mu prikaže in mu je rekel: ne boj se, Daniel, kajti od prvega dne, ko si pripravil svoje srce, da bi razumel in se ponižal pred svojim Bogom, so bile tvoje besede uslišene in zaradi tvojih besed sem prišel. Vidimo, da je Bog uslišal Daniela prvi dan. Ampak 21 dni se ni nič zgodilo. In šele 21 dni, po 21 dneh, pride ta angel k njemu in mu napove besede, ki veljajo za njegovo ljudstvo. In kje je vzrok za to? V vrstici 13 in 14 angel razloži, kaj se je dogajalo. Prvi dan, ko se je prerok postil, je bila beseda uslišana. Bog ga je uslišal. Vendar potem je knez Perzije, torej demon, ki je obvladoval Perzijo, zadrževal tega angela, da ni mogel priti z sporočilom do njega in ni prišlo do vidnega rezultata. Na nebu, v nebeških duhovnih področjih, torej obstaja vojna, boj med nebeškimi silami in silami zla. Med demonskimi silami in silami Boga. In demonske sile preprečujejo, da bi prišlo do realizacije oziroma do tega, da bi videli rezultate našega posta in naših molitev. In šele na to Bog pošle nadangela Mihaela, ki osvobodi pot, da lahko pride angel, mož do Daniela in mu sporočilo. In pride do rezultata. Mi smo torej tisti, ki dajemo moč nebeškim silam, ki dajemo moč nebeškim angelom, ki dajemo moč Božjemu kraljestvu. Tako se je odločil Bog. In od mene je odvisno, kakšno moč bodo imeli Božji angeli. Odvisno je od moje vere in od moje ljubezni. Sveti Avguštin je rekel: Bog je toliko velik, koliko mu moja vera dovoljuje, da bo velik. In Bog se je torej odločil, da mi z svojimi dejanji premikamo sile dobrega. Imamo moč, da lahko sodelujemo z zlom, z zlobnimi silami, ali pa z svojimi dejanji podpiramo dobre sile, nebeške sile, angelske sile, Božje sile. To je vojna, ki se bo enkrat končno sicer končala ob drugem Kristusovem prihodu, ko pravi Sveto pismo, da bo vse podvrgal svojim nogam, takrat bo hudič, Satan, dokončno premagan in bo odvzeto vsa moč delovanja. Vidimo, da gre močen boj, da gre za vojno za človeške duše. Zato, če se odločimo, da bomo molili in se pustili za nekoga, za odvisnika od alkohola, od pornografije, od najrazličnejših drugih odvisnosti, od tega vidimo, da so določeni ljudje prisiljeni in koliko je samomorov, ker so zvezani in prisiljeni v določene stvari. Če se bomo za to odločili, stopamo v vojno in stopamo v boj proti grehu in gremo za to, da osvobajamo tiste ljudi, ki so zvezani, ki so pod jarmom, ki so zatirani, ki so zasužnjeni. In vidite, to je pravi in glavni namen posta. Včasih se nam zgodi, da govorimo nekomu, kot da bi govorili zidu in ne more sprejeti našega sporočila, ker ni svoboden. Zato moramo naše ljudi najprej osvoboditi izpod tega jarma in to je glavni namen posta. Da ljudi, situacije, določene obremenitve sprostimo in zato darujemo svoj post. In to je princip, ki je opisan v Izaiji 58. Zato moramo vzeti ta princip.
Torej, Kristus nas je odrešil s križem. Umrl je in plačal je ceno za našo smrt. Vzel je naše bolezni in grehe. Vse je naredil. Sedaj potrebuje naš odgovor. In kaj je to? Potrebujemo, da se sprosti sila. Sila, ista sila, sila Svetega Duha. Tista, ki je obudila Kristusa od mrtvih. Tista sila, s katero je Kristus to za nas naredil. In to Božjo silo, tega Svetega Duha imamo verniki, da osvobajamo ljudi, da jih damo izpod jarma, tako kot je to storil Daniel. In prva stvar, ki je tudi pri Danielu napisana, pomeni, da je žaloval. Tudi mi moramo stopiti na proces žalovanja. Žrtvovanje je torej žalovanje. Da nam je žal, da nam je milo in drago za nekoga. Kako se torej postiti? Ko stopimo v post, potem ni premika. Potem to ni vezano na postni čas, ampak nam bo Sveti Duh dajal, da bomo se žrtvovali za ljudi, da se bomo postali in odpoved od hrane je ena najboljših žrtev. In potem bomo osvobajali ljudi z svojo ljubeznijo, z svojo žrtvijo, z žalovanjem in z vero. Poglejmo še samo nekaj bolj natančnih namenov, motivov in ciljev posta. Prva je, da se ponižam. David je rekel v psalmu 35, s postom sem pokoril svojo dušo. Potem druga stvar je, da se zbližam z Bogom. Približajte se Bogu in Bog se vam bo približal, pravi Jakob. Potem, da bolje razumemo Božjo besedo. Da najdemo Božjo voljo in usmeritev zas in za svoje življenje. Ezra je rekel, na to se mi tam ob reki Jahava razglasil post, da bi se ponižal pred svojim Bogom in si od njega izprosil srečno pot zase, za svoje otročiče in za vse svoje imetje. Potem za ozdravitev, Izaija 58 govori, da bo tvoje zdravje se bo hitro razcvetelo. Osvobodite od hudih duhov. Jezus nam pravi, da ta rod se izžene, prežene s postom in molitvijo. Potem, ko potrebujemo Božje posredovanje v določenih stiskah, ali kadar se pojavi velik problem, kateremu nismo kos po običajni poti, stopimo v post. V drugi kroniški knjigi 20 Jozafat in ljudstvo se je pustilo in Bog je premagal sovražnika, ne da bi prijeli za orožje in za potrebe drugih, kot smo seveda rekli. Kaj se zgodi z nami, ki se postimo? Razvija se v naš ljubezen. Potem globoko veselje, ker vidimo, da nas Bog uporablja. Mir, sočutje, blagost, krotkost. Vidimo, da lahko krotimo svoje življenje in svoje stvari. Torej, govorimo o darovih Svetega Duha, o kateri govori Pavel v Galačanom 5. In seveda tudi prerok Izaija govori v 58. glavju o volj, o zdravju, o luči, pravičnosti, slavi in tako naprej. Post nas varuje, da smo tudi prosti greha. In če imamo pravi motiv, potem bomo šli v žrtev. Osebno imam zelo močno izkušnjo. Prosimo Svetega Duha, da nam da ljudi, kadarkoli, tudi izven postnega časa, da nam da situacije, katere predstavimo in za katere se postimo. Sveti Duh, jaz te prosim, da nas odpreš srce in oči, da nam prikaže situacije, za katere se je potrebno boriti, da nam prikaže osebe, kateri so zvezani in jih moramo osvoboditi jarma, da nam daš situacijo in da nam dvigneš vero, da ti uslišuješ naše molitve in naše žrtve s prvim dnem, ko damo to pred tebe, ko odpremo svoje srce. Pokaži nam, vodi nas, Sveti Duh, in deluj v našem življenju. Amen. Na koncu bi vas povabil, da date svoje komentarje, da podate svoje mnenje na našo spletno stran, na naš e-mail naslov, ker tako bomo dobili vašo povratno informacijo in seveda bomo odgovarjali na to in snemali nove teme, katere vas bodo zanimali. Lepo vas pozdravljam in Bog vas blagoslovi.